Bojijo pa se, kako bo letos, se število upravnih zadev še narašča. V preteklem letu smo imeli za 41,2% več upravnih zadev in sicer povečanje na vseh področjih, največ pa seveda na področju upravnih notranjih zadev. Povečanje pa je bilo opazno tudi na več drugih področjih, dodaja Krašovec, ki po 6 letih vodenja upravne enote konec meseca odhaja v pokoj. Dela in naloge načelnice pa bo prevzela Janja Pigam, dosedanja vodja oddelka za občo upravo in notranje zadeve, ki predvsem opozarja na pomanjkanje kadrov in sicer problematika se nanaša na nadomestne zaposlitve ob obhodu sodelavcev v pokoj. V prihodnjih mesecih se bosta upokojila kar 2, vendar soglasja vlade za nadomestno zaposlitev nimajo, kar bo otežilo delo 18 zaposlenih. Še posebej, ker so januarja začeli izdajati nova enotna vozniška dovoljenja. 18. maja začenjajo zamenjavo dovoljenj za stalno prebivanje v Sloveniji. Beležijo tudi povečanje upravnih zadev na področju gradbeništva. Bojijo pa se, da bo zaradi pomanjkanja kadrov ogrožena subvencijska kampanja. Veliko kmetov v metliški občini namreč potrebuje spremembe GERKov. Ob vsem tem pa jih pestijo težave zaradi pomanjkanja proračunskih sredstev, tako za plače kot materialne stroške, pravi Pegamova.